Na včerajšnji seji državnega zbora so poslanke in poslanci razpravljali o interpelaciji vlade Republike Slovenije. Za 48 glasovi proti so interpelacijo zavrnili. Vodja največje opozicijske stranke Janez Janša je opozoril na nelegitimnost zadnjih volitev. Pravzaprav je takrat prišla do izraza ugotovitev, ki jo je pred nekaj dnevi v tej dvorani zelo lucidno delil z nami naš poslanski kolega Roberto Botelli, ko je dejal, da tisti, ki lahko nekaznovano izprazni državne banke, lahko napolni tudi večino v državnem zboru in v vladi. Takšno situacijo danes imamo in ne prvič v Sloveniji. Franc Breznik je izpostavil, da ta vlada probleme rešuje na koncu, namesto da bi jih pri izvoru težave. Po njegovem prepričanju smo priča diktaturi javne uprave, dodal pa je tudi, da ta vlada predstavlja čas izgubljenih priložnosti. Zamujamo velik vlak, kjer bi lahko naredili še večje korake za blaginjo ljudi. Naj povem, kitajski trg, recimo tudi njihova industrializacija, se v enih segmentih zapira, vrača se proizvodna v Evropo. V Sloveniji bi z dobrim šolskim sistemom, z ugodnim davčnim okoljem lahko privabili številna podjetja. Na napake in korupcijo v zdravstvu je opozorila Jelka Godec. Ministrica naj se končno opredeli do korupcije v zdravstvu, ki je bila razkrita že dolgo časa nazdaj, zdaj pa še bolj ostro, in naj tukaj pove, koliko denarja je šlo preko javnih naročil, torej za korupcijo in za določene lobije. V stranki SDS so prepričani, da vlada premalo pozornosti posveča infrastrukturi. Na infrastrukturnem področju, ker vemo, da je, bi rekel, za mene in ravno tako za premijeja bi moralo biti to najpomembnejši resor, s katerim bi z precej dela, to se pravi z gradnjo javne infrastrukture, dali ljudem veliko dela. Ampak sredstva se tu režejo povsem v dno. Vlada Mira Cerarja se je v zagovoru med drugim pohvalila, da je zmanjšala število brezposelnih. Jaz mislim, da tistih osnovnih podatkov, ki so ključni za to, da bi slovenska javnost izvedela pravo resnico, niso posredovali. Dejstvo je, da se je prek 4000 ljudi zaposlilo v državni oziroma javni upravi. Da jih je vsaj 12000 v prvi polovici letošnjega leta je odšlo na delo v tujino, v Avstrijo. In vsaj nekje med 40 in 60 tisoč zaposlenih preko agencij, ki imajo, so tukaj evidentirani, ker imajo tukaj agencije, delajo pa v tujini. In še ena stvar, kar nekaj ljudi se pa je izbrisalo iz teh uradnih evidenc. Cerarjeva vlada je v svojem mandatu zaposlila 4000 javnih uslužbencev in s tem onemogočila normalno preživetje številnih drugih javnih uslužbencev, ki prejemajo minimalno plačo. Po drugi strani, z javnim premoženjem, vlada ravna zelo malomarno. Minister se nenehno hvali z nekim informacijskim oblakom. Ko smo na matičnem odboru vprašali, da za dejansko stanje, kakšno je premoženje države po občinah. Se pravi, da vidimo, kje imamo svoje lastno premoženje in kje jemljemo v najem in plačujemo nekim posameznikom oziroma nekim druščinam za to, da koristimo njihove prostore. Tega podatka sploh nimajo. Na področju pravosodja država ni postorila ničesar, čeprav je minister Klemenčič želel prikazati drugače. Zakon o odvzemu premoženja nezakonitega izvora do danes ga ni. Potem je rekel, z ognjem in mečem se bom lotil cenilcev, izvedencev, tolmačev, izvršiteljev in stečajnih upraviteljev. Do danes še nič. Predsednik odbora za obrambo Žan Mahnič je izpostavil, da je zaradi arogance vlade slovenska vojska v eksistenčni krizi. Predsednik republike in vrhovni poveljnik obrambnih sil je svojo oceno povedal vse, nezadostno.
Slovenska vojska nima ognjene moči, po ognjeni moči smo od 126 držav na 111. mestu. Ne slabši smo kot kakšne afriške paravojaške milice. Slovensko vojsko zapuščajo vrhunski kadri, slovensko vojsko zapuščajo tisti, ki so že leta in leta, tudi 10 let v tem sistemu, pa so še vedno na minimalcih. Vlada ni in še vedno ne dela dobro, je neusklajena. Poslanci glasujejo za predloge, ki so v nasprotju z ustavo in interesi skupnosti. Oni se krčevito oklepajo oblasti, ker pač jim to prinaša denar. In po drugi strani, ker hočejo seveda napolniti svojimi kadri vse možne cilje od ustavnega sodišča, državnega tožilstva, sodstva, vrhovnega sodišča in tako naprej. In tukaj je treba reči, ta vlada je bila izvoljena na 4 osnovnih načelih. Etika, morala, strokovnost in dosledno spoštovanje prava in pravne države. Oni so padli točno na teh 4 točkah, kot tnalojega. Tisti, ki so glasovali za interpelacijo, so si bili edini, da sta zadnji 2 leti za Slovenijo izgubljeni.